Gospod Wolf, zdaj ste imeli prvi zagovor. Bili ste kar dokaj emocionalni, povedali ste, da vam je to zdravje načelo, tudi družina trpi. Zdaj, če lahko enkrat obnovite še enkrat, med drugim ste tudi poudarili, da s tem poslom niste čisto nič imeli. Ne, sad sem že 100-krat povedal, ne enkrat, pa povem 2-krat. Samo te butle nekaj ne razumejo, razumeš? Če nekaj fabriciraš, pa lažeš, se reče, laž ima kratke noge. Razumeš, na koncu bojo nastradali. Vse slovenski folk ni tak blesav, ne, in jaz imam polnej kufer, ne bom se izrazil bolj, te urbovske mafije igrati zadi. Oni se lahko v Murglah igrajo, ne tu. Gospod Wolf, povedali ste tudi, kako je v bistvu prišlo do te provizije okrog 4%, ja. Namreč, da to ni bilo zaradi tega, ker ste vi priporočili Ivana Črnkoviča, pač pa zaradi tega, ker imate druge, to, če lahko to razložite. Druge dela, jaz sem povedal že, da sem jaz z Ridlom v Štajerovih časih organiziral skroz moje veze v Ameriki, da so prodali 10.000 kamionov, je Štajer prodal. Vse se lahko preverite, zdaj niste neumni. Na Kanado so prodali Štajer 1200 vozil. Na Egipten je Štajer delo. Jaz z Ridlom, vse sem rekel, 30 let prijatelj. Vse ni nekaj novega, razumete? Oni ne hoče zdaj nekaj narediti, eno politično afero. Ne? Vse bote videli, so oni naredili veliki puk. 2008, počakaj še par mesecev, boš videl, kaj je veliki puk, ko bojo maširali, fak. In zdaj kako so povezavo z gospodom Janšo, pa s tem? Pa jaz gospoda Janša sem prvič videl zadnjič tu na središču. Jaz gospoda Janša ne poznam, mi dva nisma dve besedi spregovorila. Se vidite, jaz sem stran držim, da ne bo nekdo nekaj rekel. Faktično je, da jaz imam polni kufar te politike, razumete? Jaz sem prišel 91 leta, meni noben ni delal, samo da se znebimo teh lopov z Beograda, ok? Se spomnite, kaj so naredili, poglejte, razmišljajte, kaj se je zgodilo, kaj so naredili ti vragi v Hrvaški, v Bosni, v Kosovo, tako dolgo, da jim Amerikanci niso eno na glavo dali, so delali svinarije okrog, ok? Razumete, in zdaj, jaz sem v Ameriki, me pokliče en prijatelj, pa reče, pa ti se spoznal v Sloveniji, kaj so zdaj vojno napovedli, veste, ni dost manjkalo, niso ambasador nazaj poklicali. Ne? Te stari bedaki, sem jaz tudi star, veste, vaša generacija, ne bedaki ko mi, pa oni tam govori, dajmo realiteto govori, gospodje, ne bedarije, ne, je vaš svet, ne moj, jaz sem videl, kaj je, razumete, pa id pa reč, ja pa, veste, en reče tam, mi smo, partizani so premagali Nemčijo. Počakajte malo, pa smo vsi frikljeni. Potem pa gre en sin enega, pa reče, ubi tega žurnalista. Počakaj, kje pa smo? Jaz sem živel v Nigeriji, pa v Kongo. Kje pa smo, povejte mi, se žurnalisti ubijajo? Okay. Hvala. Hvala lepa. Ste tožili Slovenijo, gospod Wolf? Prosim? Ste tožili tožbo proti? Ja, seveda bom, ampak v Hagu proti državi. Pa meni je vseeno, kdo je tu, samo čakamo. Jaz hočem, daj, če imate kaj, obsodite me, pa me zaprete. Tako pa je en mentalni lopov, se imenuje Cvitl. Vse ga bom tožil, samo jaz ne morem tako dolgo, da jaz nisem, oda sem obsojen, oda sem faj. Ko smo pa faj bomo videli. Veste, na indicije, jaz sem na enemu advokatu v New Yorku pokazal to, je takoj pogledal, kaj sem obtožen. Pa veste kaj, indicije, veste kaj je rekel? Ja, Stalin jih je že imel, ne, pa Hitler jih je porabil 37 leta. To so iste banda, nacionalsocialisti pa komunisti. Ne, indicije, kaj boš na indicije? Jaz bom rekel, ti si to naredil, zdaj bom te pa... Ne, samo problem je, da zdaj nimamo več Golega otoka od sreča. Kaj, jaz sem sorodnike imel, ko so bili partizani, pa so na Golem otoku nehali. Right? Po 12 letih so ven prišli, pa so umrli. Kaj, nehamo s temi bedarijami, končno. Vse je ena država, najlepša država, kaj je, jaz sem ponosen, da se staja, veste. Ampak to, kaj se tu dogaja, to je ja blesano. Oprostite. Hvala lepa. Hvala lepa.